Korenine salse segajo na karibski otok Kuba. V času revolucije, ki jo je vodil Fidel Castro, so številni glasbeniki, pevci in skladatelji mirno ustvarjalno okolje poiskali v New Yorku, kjer se je kubanska glasba prepletla z vplivi Puerta Rika in ameriškega džeza. V Sloveniji se različne zvrsti salse aktivno plešejo od leta 1996, v zadnjih letih vse bolj aktivno tudi v Mariboru, kjer je letos potekal že 10. salsa kongres. Začetki so bili zelo skromni, pred 11 leti smo se odločili za plesni vikend, imeli smo dva plesna učitelja, prišlo je 20 ljudi, vse skupaj se je zgodilo v Rogaški Slatini in tako je bil naš prvi plesni vikend. In vse od prvega plesnega vikenda, danes do 10. salsa kongresa je z nami Jose de Cuba, ki drugače živi na obali slovenski, mislim, da ga mnogi poznajo. In počasi smo rasli, tako da danes praznujemo že 10. obletnico. Salsa plesalce osvaja predvsem zaradi družabne komponente. Salsa je pa izjemno priljubljena med ljudmi zaradi zelo enostavnega učenja in ko obvladaš že osnovni korak in dva obrata, že lahko greš na plesišče in že lahko plešeš. In dodatna motivacija je odprtost ljudi, ki prihajajo iz Kube, iz teh karibskih držav, Dominikanske republike in podobno. In to te enostavno prevzame, potegne vase, začneš spoznavati plese, začneš spoznavati nove stile, zmeraj so pred tabo novi izzivi, zmeraj bi rad plesal z drugo plesalko in to vsekakor potegne naprej in mnogi izmed danes teh, ki jih vidite, plešejo že nekateri tudi več kot 10 let. Poleg teh najbolj izkušenih plesalcev salse se je letošnjega salsa kongresa udeležilo tudi veliko tistih, ki se s tem vse bolj priljubljenim plesom šele dobro spoznavajo. Salsa kongres je za mene prvič, sem bolj začetnik v salsi, tako da v bistvu je to moj prvi stik za enim takim malo širšim, vidim učitelje, ki prijajo iz tujine, tudi časih sem recimo, je vsak pol lekcija je preveč zahtevna, za mene nekatere so pa ok. Tako da za mene je to stil zabave, zanimiva stvar. Salsa je temperamenten ples, ob katerem v ritmu glasbe poplesuje celotno telo. Za začetnike je to lahko nekoliko zahtevno. Ich bin ein absoluter Neuling, ja. Ich habe also die ersten Fühle ausgestreckt. Mir gefällt einfach diese Leichtigkeit. Einfach nicht steif zu denken. In Österreich haben wir halt Walzer und wir haben Polka und wir haben nicht dieses Feeling. Und ich denke mal, das ist ganz wichtig, dass man diesen Teil für sich ja mal entdeckt. Und ich finde es faszinierend, obwohl ich da schon meine Probleme habe, weil ich kann nicht mit den Füßen gleichzeitig und mit dem Körpereinsatz. Also das ist was anderes. Also Cuba Libre, ich meine, das lebt man ja und wir leben das nicht. Ja? Und das ist so schön, dass man das einmal kennenlernen kann. Salsa kongres 2015, ki ga je organizirala plesna šola Roli, je tudi tokrat v Mariboru privabil udeležence od blizu in daleč. Prišli smo do številke 20, s tem, da za eno osebo še ugotavljamo, je Francozinja tu ali ni. Skratka, uradni jezik je na delavnicah je angleški in tudi nekako komunikacija poteka v angleščini. Je pa zelo veliko tujcev, zelo veseli smo vseh iz nemško govorečega področja, veseli smo Mariborčanov, Slovencev in ta družina nekako, kot pravi moj prijatelj Izrael Gutierrez, salsa familija se nekako zaokrožuje, kljub temu, da nekateri rajši plešejo kubanske ritme, nekateri rajši linsko salso in ko slišite, tudi glasni smo. Salsa je ples za staro in mlado. O tem smo se lahko ob obisku plesnih delavnic prepričali tudi sami. Tukaj najdete plesalce danes od 8 na delavnicah od 8 let, pa mislim, da so starejši tam že blizu 70. Ne? Ples je prav posebna govorica, ljudje se nekako lahko skozi to govorico sporazumevajo, ne glede na starost, ne glede na to, kakšen je njihov socialni status. Enostavno ples te potegne vase in ti se temu prepustiš, razvijajo se hormoni sreče in vsi smo zelo zadovoljni. Pa je pregovorno hladen Slovenec vajem polke in valčkov dovzeten za učenje salse. Eden najstarejših učiteljev salse postreže zanimivim odgovorom. De Leute aus Slovenien hat gute Gefühl, gute Bewegung, sie hat Talent. Mag es ja wieder Slovenien Leute tanzen kann.
Pravijo, da dober glas seže v deveto vas. Udeleženci Salsa kongresa so bili z organizacijo in kvaliteto kongresa zadovoljni. Also ich bin ganz fasziniert, weil einfach so viel angeboten wird an verschiedenen Möglichkeiten, also vom Bauchtanz über Hip-Hop, über Salsa, über Rueda und jeder kann sich sowas aussuchen und ich finde die Qualität der Lehrer ganz, ganz fantastisch, also ich war ganz fasziniert. Am liebsten würde ich nur zuschauen, aber dann lerne ich ja nichts. Kljub tem besedam pa podpore lokalne skupnosti ni. Ja, ne vem, zadeva je malo hecna, ne? V medijih poslušaš eno zadevo, v praksi se pa dogaja to, da na kogarkoli se obrneš, ne vem, proračun ni sprejet, na Zavodu za turizem lahko delimo brezplačno letake in tak dalje. Skratka, ena zelo hecna situacija, kjer se nekaj reklamira, nekaj se dogaja, nekaj pravijo, da bojo nekaj naredili na nekem področju, potem pa, ko pridemo, kot bi temu rekli, v realni sektor, tule k nam, pa ni ravno nekaj podpora. Morda ste letošnji Salsa kongres zamudili to, da to ni razlog, da se ne bi tudi sicer zavrteli ob ritmih, ki so vam najbližje. Organizatori novo priložnost za druženje ob učenju salse napovedujejo tudi v prihodnjem letu. Arriva la salsa con la Slovenia Mari Gorgi desear Salsa Congres, mi branco, ples, ples, na sola roli. Thank you very much.